Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobro večer in dobrodošli v današnji kroniki tedna. Na peti seji so zasedale jeseniške in bohinjske svetnice in svetniki. Pretekli konec tedna so svoja dela na ogled predstavile rateške žene in dekleta. V domu Viharnik so za vse stanovalce pripravili prav posebno prireditev. Pri RTC Žičnice Kranjska Gora zaključujejo sezono. V hotelu Ramada Resort pa so gostili študente prvega letnika Višje strokovne šole za gostinstvo in turizem Bled, program Wellness. V četrtek so se zbrali svetniki in svetnice občine Bohinj na svoji peti redni seji občinskega sveta. Sklepe seje povzema župan občine Bohinj, Franc Kramar. Ja, seja je bila namenjena najprej zaključnemu računu občine Bohinj. Potem smo obravnavali prvo branje občinskega prostorskega načrta, temeljnega dokumenta za vse prostorske stvari v občini Bohinj. Bila so dana poročila Ragorja, javnega zavoda Turizem Bohinj in pa letni plan turizma Bohinj. Poleg tega se je sprejel program športa v občini Bohinj in pa pod razno smo imeli upravljanje z izletniškim čovnom Zlatorog. Skratka, dolga seja, pestra, vsebinsko bogata, s tem pa, da so svetniki potrdili vse predlagane sklepe. Na peti seji so zasedele tudi jeseniške svetnice in svetniki. Tako je jeseniški občinski svet na četrtkovi seji potrdil zaključni račun proračuna občine za lani. Občinski svet se je lani sestal na 11 sejah, za sejnine pa so namenili skoraj 88 tisoč evrov. Svetnice in svetniki so soglašali spremembo odloka, ki bo omogočil fizičnim osebam obročno plačevanje komunalnega prispevka na celotnem območju občine Jesenice v največ 24 obrokih. Najmanjši bo lahko 30 evrov. Večina svetnikov in svetnic jeseniškega občinskega sveta se je strinjala z umikom točke dnevnega reda predloga odloka o dodeljevanju sredstev za novo ustanovljena društva z področja športa v občini. Takih društev je v občini od 8 do 10. Umik pa pomeni, kot je dejala vodja oddelka za družbene dejavnosti občine Petra Dečman, da ne bo podlage za sofinanciranje stroškov za novo ustanovljena društva, ki delujejo manj kot 2 leti. Med njimi je tudi HDD Jesenice. Svetniki in svetnice so soglašali, da enkratno denarno pomoč v višini 200 evrov za novorojenca ali novorojenko lahko dobi poleg državljana ali državljanke Slovenije tudi tujka ali tujec z dovoljenjem za stalno prebivanje v Sloveniji. Komandir policijske postaje Jesenice Robert Račman je ob obravnavi poročila o delu policijske postaje Jesenice lani dejal, da so Jesenice varno mesto. V razpravi so svetniki namenili največ pripomb lanskoletni selitvi sedeža policijske postaje z Jesenic na mejni plato na Hrušico in pozvali, naj se vrne na Jesenice. Na Jesenicah sicer 3-krat tedensko, o ponedeljkih, sredah in petkih, deluje policijska pisarna. V Ratečah je bila od srede do danes na ogled razstava ročnih del, ki so jih ustvarile domače žene in dekleta. O tem, kaj vse so postavili na ogled, pa je ena od razstavljavk, Jelka Turšič. Ja, leto so različni prtički, kakor vsak leta, ne. Vsaka jih naredi po volji, kakršnega se izbere, tako si naredi. In je, rečemo, spomladansko cvetje, poj poletno cvetje, nič ne manjka, vse različno, a ne. Poj so nageljni, rečemo gorenski nageljni, a ne, to so taj motiv. Poj letos, tudi že druga leta, poj imamo rešilje, imamo. Poj je kleklarija, poj špice naredemo kvačkane, nekaj, a ne, nekaj je, ki jih kupimo. In dobijemo se pa vsak teden, v sobote popovdne, v muzeju in tam imamo 2 ure popovdne, ker delamo skupaj. Razstavo je pripravilo 8 žena in 6 deklic, ki se od starejših učijo ročnih del. Pomembno je, da tradicija ne bo šla v pozabo. Nekaj izdelkov, ki so bili postavljeni na ogled, pa je nastalo v sklopu projekta Lider.
Ja, z občino Kranjska Gora smo skupaj kandidirali na projekt LIDAR, ki je sedaj v zaključni fazi. V letu 2014 smo izvedli tudi delavnice izdelave lesenih cokel in pa vezenja in kleklanja, kar tudi razstavljamo sedaj na razstavi ročnih del. In odkot ponavadi pride največ obiskovalcev? Ja, pridejo iz skoraj vse Gorenjske. Tudi iz Dolenjske, naprimer, če pridejo tlele v Kranjsko goro, pa da so na dopustu, vidijo reklamo in pridejo pogledati, ker danes smo imeli že obiske. Tudi za prihodnje leto, prav tako v času okoli materinskega dne, v Ratečah že obljubljajo novo razstavo. V sredo so v domu Viharnik v Kranjski gori ob materinskem dnevu za vse stanovalke pripravili prav posebno prireditev. Danes praznujemo prav na materinski dan, kar pomeni, da praznujejo vse mame, babice in dejansko v ženski spol v domu Viharnik. Dan jih bomo skušali polepšati z nastopom njihovih najljubših, to pomeni otrok z vrtca, osnovne šole, gimnazijcev z glasbene šole, ker nekako mami, kot mami, najbolj polepša dan na smeh otroka. Učenci osnovne šole Kranjska Gora so za to priložnost uprizorili prav poseben skeč. Meni si rekel, da si kljukec, torej si se lagal. Pipec ti je rekel, da sem kljukec. Ne jaz. Potem takom si se meni slagal. Rekel sem ti, da si kljukec, če mi hočeš variti. In ti si mi varil. Vendar bedaka bomo imeli za carja. Ime nič ne pomeni. Jaz, carica devete dežele, oklicujem Pavleka, imenovanega tudi bedak, za carja in naslednika devete dežele. Posadite ga na prestol. Prinesite krono in plašč. Vladaj, sin moj, deli pravico in usmiljenje, priklonite se mu. Naj živi car Pavle! Ni pa manjkalo tudi prijetne glasbe, za katero so poskrbeli učenci glasbene šole Jesenice. Thank you.
Pri RTC Žičnice Kranjska Gora zaključujejo letošnjo uspešno sezono. Ta konec tedna sta obradovali še dve progi. Obenem pa se že pripravljajo za spomladanske, poletne in jesenske aktivnosti. Žičničari smo veseli, zaključili smo zimsko turistično sezono 2014-2015. Za nami je 105 obratovalnih dni, nekaj več kot 160 tisoč smučarjev in ne glede na zelo slab začetek letošnje zimske sezone, saj smo skoraj zamudili celoten december 2014, smo žičničari z letošnjo zimsko turistično sezono zadovoljni. Ponovno smo dokazali, da kljub pomankanju naravnega snega lahko proge obratujejo z veliko strokovnega znanja in pa seveda tudi z veliko podpore predvsem pri naših teptalcih oziroma strojnikih teptalnih strojev, kajti v letošnji sezoni nismo dobili nobene pritožbe na samo urejenost smučarskih prog, tako da smo s tem dosežkom izredno zadovoljni. Kot smo že povedali, intenzivno se pripravljamo na začetek poletne turistične sezone, predvidoma konec meseca aprila jo bomo pričeli. Snega je od letošnje zimske sezone ostalo bolj malo, tako da se lahko žičničari intenzivno pripravljamo na začetek poletne sezone. Upamo, da nam bo vreme v času poletja naklonjeno in pa seveda, da bomo lahko čim prej začeli in ponudili vse naše poletne aktivnosti našim turistom in pa seveda tudi vsem tistim gostom, ki bodo v Kranjski Gori bivali. Želimo se res uspešne poletne turistične sezone, seveda pa že potekajo priprave tudi na naslednjo zimsko turistično sezono. V torek 24. marca so v hotelu Ramada Resort v Kranjski Gori gostili študente prvega letnika Višje strokovne šole za gostinstvo in turizem Bled, program Wellness. Mirjam Žerjav iz lokalne turistične organizacije, Klaudija Gomboc iz Žičnic Kranjska Gora ter Darja Hrovat, Kekčeva dežela in Ljubljana Turizem so predstavile destinacijo, organiziranost in ponudbo. Sledila je predstavitev podjetja Hit Kranjska Gora, organiziranost, ponudba, produkti, hotelska veriga Ramada, turistični promet, kot so število gostov, nočitev, struktura gostov, povprečna letna zasedenost, sezonska variabilnost, povprečna doba bivanja ter predstavitev wellness centra in wellnesske ponudbe. Na koncu pa so si študenti ogledali še wellness in hotel Skipas. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu. Jutri, torej v ponedeljek ob 19.30, bo v gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah ob 19.30 Majdin večer, v spomin na Majdo Rebernik. Nastopili bodo izvajalci Majdenih besedil, Vikend, Vihar, Prleški kvintet, Donačka, Igor in Zlati zvoki ter Fantje z Praprotna, kjer poje tudi Majdin mož Franci Rebernik. Nastopila pa bosta tudi Majdin sin in hčerka. V Liznikovi hiši v Kranjski Gori bo v torek ob 18.00 odprtje razstave Velikonočni prtiči. V sredo 1. aprila bo v gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah potekalo že 21. Kekčevo srečanje. To je regijsko srečanje otroških gledaliških skupin Gorenjske, na katerem se bo predstavilo 6 otroških gledaliških skupin, ki jih je po ogledih na območni ravni srečanja iz cele Gorenjske izbrala regijska strokovna spremljevalka Ana Ruter. Srečanje na Jesenicah si bi ogledal tudi državni strokovni spremljevalec Gašper Jarni, katerega naloga bo izmed skupin, ki se bodo predstavile na vseh regijskih srečanjih po Sloveniji, izbrati tiste, ki se bodo 3. in 4. junija predstavile na državnem srečanju otroških gledaliških skupin na Ravnah na Koroškem. Planinsko društvo Javorni Koroška Bela razpisuje 2 prosti delovni mesti – oskrbnika in kuharja, moškega oziroma ženskega spola za planinsko postojanko Kovinarska koča v dolini Krme. Pogoji so strokovna usposobljenost za hišna opravila, izkušnje v gostinstvu, prijaznost in vedrina ter spoštovanje planinske tradicije. Prijave z navedbo usposobljenosti in dosedanjih izkušenj pošljite na
Planinsko društvo Javorni Koroška Bela, Kidričeva 37, 4270 Jesenice. Ali na elektronsko pošto pd.jav.kor.bela@telesat.si. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, za nami je zadnja marčevska kronika tedna. Lep in miren, prvi aprilski teden vam želimo in nasvidenje prihodnič.